Bitcoin pada in pada. Bomo mi kdaj videli konec temu padcu? No, prav to si bomo ogledali v tem današnjem videu. Pridružite se mi. Ok, smo v mesecu septembru in mesec september, kot vsi že vemo, je statistično eden izmed slabših mesecev za trge tveganega kapitala, med katere sodi tudi Bitcoin in kripto. Zdaj, po tem mesecu ponavadi sledijo dobri meseci, kot so oktober, november in december, in točno to mislim, da se tukaj tudi dogaja. Zato, ker če pogledamo dnevni graf Bitcoina, vidimo, da ima bikovski vzorec. To je padajoči, razširjajoči klin. To imamo Bitcoin napram dolarju. Zdaj, kar bo izredno pomembno, je, da obdržimo tole mejo tukaj. To je meja na 50 do 52 tisoč in kot vidimo, se bo ta meja tudi kmalu stikala s spodnjo mejo tegale padajočega klina. To mejo morajo biki na vsak način obdržati. Od te meje moramo videti odboj. In zaenkrat nakazuje, kot da bomo to tudi dobili, glede na divergenco, ki jo tukaj dobivamo, sicer ne vemo še, če smo tukaj dobili dno. Kot vidimo v gibanju cene, imamo mi tukaj dno in dno na nekako isti višini, medtem ko RSI pa dela tukaj, oziroma tukaj smo naredili nižje dno in tukaj imamo zdaj višje dno. Ampak opozarjam, tukaj moramo še počakati, če smo dejansko naredili dno. Torej imamo bikovsko divergenco, ki nekako kaže na odboj. In imamo tudi bikovski vzorec. Na podlagi tega vzorca lahko pridemo tam nekje do 90 tisoč. Zdaj, če mi dobimo tale odboj, katere meje nas čakajo tukaj. Imamo tole novo mejo na okoli 58 tisoč, potem je tale meja 60, 61 tisoč, to je tudi psihološka meja, ki očitno ni toliko pomembna, ker jo luknjamo iz vseh strani, kot da bi bila iz papirja. In potem, če dobimo preboj, je ta zelo pomembna meja tukaj na okoli 70 tisoč, ki jo moramo obvezno prebiti in na njej narediti podporo, če biki hočejo videti nadaljevanje rasti do 90 tisoč, kot je začrtano preko tegale vzorca tukaj. Ampak kot sem rekel, biki morajo na vsak način obdržati oziroma ubraniti tole mejo tukaj na okoli 50, 51 tisoč. To je izredno pomembna meja, če hočemo videti nadaljevanje rasti. Od te meje moramo res dobiti en lep odboj. Ker če ne, če izgubimo tole mejo, potem nas čaka tale prepad vse dol do 42 tisoč. To pa ne bi bilo dobro. Zdaj poglejmo na kratko še tedenski graf. Tukaj stvari nekako ne kažejo ravno najbolje. Dobili smo bearish engulfing svečko, ki je zaobjela tole bikovsko svečko tukaj, kjer smo imeli rast. In tukaj se očitno dela potrditev te bearish engulfing svečke, kar lahko nakazuje na nadaljevanje padanja. Tako da ja, v septembru lahko še vedno vidimo nadaljevanje padanja, ampak kot sem rekel, izrednega pomena je zdaj tukajle tale meja 50, 51 tisoč. Od tukaj moramo videti odboj in če se tale vzorec na dnevnem grafu, no, saj ga imamo tudi tukaj na tedenskem grafu, če se tale vzorec lepo izvede, premestimo tole simulirano tarčo na možno mesto preboja, pridemo lahko do 90 tisoč. Ni ravno 100 tisoč, kot bi si vsak želel, ampak ne smemo biti fokusirani na te tarče. Tako da ja, kot sem že omenil, dve meji sta zdaj za spremljati, vse oči na ti dve meji, to je 50 tisoč
In na to, če dobimo odboj, je zelo, zelo pomembna tale meja tukaj na okoli 70 000. Seveda pa je vse zelo odvisno tudi od makroekonomskih razmer, te spremljamo tudi na Patreonu, tam spremljamo tudi tehnološki indeks Nasdaq, ki teče kar lepo v korelaciji s kriptosvetom, tako da ne se pozabiti naročiti tudi tam. Trenutno je še ta drugi paket za en teden brezplačno. In tudi na tem kanalu bomo zvesto spremljali gibanje Bitcoina. Tako da ne se pozabiti naročiti in nastaviti obveščanja, da ne boste kakšnega videa zamudili. Niso pa stvari nič kaj dobre za Evropo, to razmišljam, da bi naredil en članek na Patreonu, morda kasneje tudi video, ker so stvari upravičeno povedano kar zaskrbljujoče. Tako da ja, ne se pozabiti naročiti, to bo še predvsem zanimivo. Naj se na tem mestu še zahvalim vsem patronom, ki s svojimi prispevki pomagajo pri vzdrževanju tega kanala. Če bi morda tudi vi želeli postati eden izmed njih, so povezave spodaj v opisu in pripetem komentarju. Seveda, kot patron dobite tudi dostop do dodatnih vsebin, s prvim paketom dobite dostop do mojega dnevnika tehničnih analiz, kjer ne spremljamo samo kriptotrga, ampak tudi ostale trge, kot na primer delniški trg in trg žlahtnih kovin. S paketom višje pa dobite dostop tudi do Discorda, kjer spremljam kripto tudi na manjših časovnih intervalih, tako da točno vidite, kje kaj spremljam. Poleg tega pa dobite tudi dostop do predogleda kakšnih posebnih videov, ki jih bom kasneje objavil, in to brez reklam. Poleg tega pa imajo patroni tudi dodaten popust na moji spletni trgovini. Ves prispevek do časa nakupa lahko uporabijo kot dobro imetje in nekateri patroni lahko tako celo nakupujejo zastonj. In seveda, ko smo že pri spletni trgovini, ne je pozabiti obiskati. Tam se je zvrstilo že kar nekaj indikatorjev, imamo naprednejši RSI, naprednejši MFI, RSI, ki se kaže kar na svečkah, tudi MFI, ki se kaže kar na svečkah, in tukaj je tudi ARI. To je indikator, ki vam kaže, kam na kriptotrgu se pretaka denar. Hvala vam tudi, da ste si video ogledali do konca. Dajte mu všeček, če vam je bil všeč, ali pa ne všeček, če vam ni bil. Zdaj pa mene zanima, kaj si vi mislite o tej tehnični analizi. Se strinjate z njo, se ne strinjate z njo, ste morda vi opazili kaj drugega? Sem morda jaz kaj spregledal? Kaj si mislite o teh indikatorjih, križ smrti in zlati križ? So zanesljivi ali ne? Vse to mi lahko kar napišete spodaj in z veseljem bom tudi podebatiral z vami. Vesel bom tudi delitev z vašimi prijatelji, če mislite, da so te informacije uporabne tudi za njih. Obeta se še ogromno videov, vsekakor bomo še naprej spremljali cenovno dogajanje Bitcoina, ki je končno ratalo nekako zanimivo. Poleg tega bomo tudi kakšen altcoin obravnavali, tako da ne se pozabiti naročiti na kanal in nastaviti obveščanje, da vas bo YouTube tako o novem videu tudi takoj obvestil. To je to za ta video, zdaj pa vas še lepo pozdravljam, imejte se fajn in se vidimo v naslednjem videu.